No, lepo pozdravljeni na okrogli mizi. Še posebej lepo pozdravljam naše goste, gospoda Antonija Demela, gospoda Aleksa Silva in gospoda Markosa Aurelija Martinsa. Lepo pozdravljam tudi gospo Flavijo, ki je v občinstvu, ona pa dela kot psihologinja v skupnosti Deteta Jezusa. Gospod Demelo je svoje življenje posvetil skrbi za zapuščene otroke, predvsem tiste, ki bi bili sicer splavljeni ali pa zapuščeni ob rojstvu. Danes vodi skupnost Deteta Jezusa, ki sprejema žrtve zlorab in nasilja in pomaga ženskam v stiski. Demelovo delo, ki ga je brazilski veleposlanik opisal kot nebeško veleposlaništvo, se je do danes razširilo po vsem svetu. Gospod Demelo, nam lahko prosim predstavite svojo zgodbo? Bom dia e muito obrigado por nos acolher. Dobar dan vsem in hvala, da ste nas sprejeli. Nós viemos do Brasil, somos do Rio de Janeiro. Prihajamo iz Brazilije, blizu Rio de Janeira. Temos 35 anos de fundação no Brasil e no mundo. Naša skupnost se je ustanovila pred 35 leti, je v Braziliji in drugod po svetu. Nós somos leigos de vida missionária. Smo laiki misijonskega posvečenega življenja. Associação de Fiéis Leigos. Uradno združenje, zasebno združenje vernikov, laikov, de família, ki je sestavljeno iz družin, celibatários, iz oseb v celibatu, torej za obljubami, sacerdote, iz duhovnikov. E somos uma grande família pela vida. In smo ena velika družina za življenje. O projeto é adotar. Naš načrt je ta, da posvajamo. E criar como filhos legítimos. Posvajamo otroke tudi uradno in jih sprejemamo. Jovens e crianças que foram abandonadas. In mladostnike, ki so bili zapuščeni. E que são adotadas por nós porque foram vitimadas de abortos. Ki jih posvajamo zato tiste, ki so preživeli poskuse splava. É uma associação que tem muito carinho da Igreja Católica no Brasil e no mundo. Naše združenje uživa veliko naklonjenost katoliške cerkve v Braziliji, pa tudi drugod po svetu. Nós tivemos muita alegria de estar com o Papa João Paulo II, Bento XVI e Francisco diversas vezes. In smo veseli, da smo bili sprejeti že pri Janezu Pavlu II. Papežu svetem, pri papežu Benediktu XVI. In tudi pri papežu Frančišku. E ouvi sempre dos papas, vocês são um santuário da vida. In vedno so nam ti papeži govorili, vi ste svetišče življenja. É novo na igreja. Naša skupnost je kot svetišče življenja. Novo na igreja. Nekaj novega v naši cerkvi. Porque estão fazendo uma mudança. Kaj ti prinašamo eno spremembo? Tanto no campo político, na família e na própria igreja. Tudi na političnem področju, na področju družbe in znotraj cerkve. Porque vocês estão indo contra a corrente do mundo. Kaj ti zares gremo proti toku miselnosti tega sveta. Então, isso nós viemos trazer para vocês aqui, o exemplo, testemunho de batizados. Tako smo prišli tudi k vam tukaj kot priče nas, ki smo krščeni, que vive o seu batismo com muita intensidade para salvar vidas. Ki živimo iz krsta, ki si živimo svojo krstno poklicanost s tem, da darujemo svoje življenje. E está no meio de tantos jovens assim que são o futuro da Eslovênia. In tudi smo v stiku z velikim številom mladih, ki so naša prihodnost, tudi tukaj v Sloveniji, upamo tako. Porque são vocês que vão ser os futuros pais, médicos, juízes. Tako kot ste vi, tudi bodoči starši, zdravniki, mogoče sodniki in vse drugo. Por isso nós vamos precisar que vocês nos ajudem a defender a vida. In tudi mi smo veseli, če nam boste morda tudi vi lahko pomagali stopiti v bran življenju. Nós não viemos à Eslovênia simplesmente para falar na marcha. Nismo zgolj prišli v Slovenijo zato, da bi spregovorili na pohodu za življenje. Mas nós viemos se encontrar com o coração de vocês. Ampak se želimo srečati z vašim srcem. E colocar essa missão dentro do coração de vocês. In v vaše srce položiti tudi to našo poklicanost. Eu creio que a juventude é que vai mudar o mundo.
A juventude é que vai mudar o mundo. Ker kajti verjamem, da boste mladi spremenili svet. Então nós contamos com vocês. Zato računamo z vami. A Eslovênia já é o 29º país que nós visitamos Slovenija je že 19. država, ki jo obiskujemo. e nós sempre estamos presentes em países falando para jovens, parlamento, marchas pela vida. V teh državah smo spregovorili tudi skupinam mladih, tudi v v parlamentih, na pohodih za življenje. Levando o testemunho da vida, sempre o testemunho, adotar, acolher e amar. Vedno s to vsebino, da pričujemo za življenje, da sprejemamo življenje, ga ljubimo in se mu posvečamo, se darujemo zanj. Eu creio que daqui a tempo não vai ser preciso mais vir à Eslovênia, nem a lugar nenhum do mundo para falar sobre a defesa da vida. Jaz upam, da ne bo več potrebno toliko o tem govoriti, da se bo to razširilo, ta miselnost. Porque eu creio que o mundo vai se convencer que nós precisamos defender a vida. In upam, da se bo ves svet čim prej prepričal, da je treba stopiti v bran življenju. O aborto nunca vai ser solução para nada. Splav nikoli ne bo rešitev za nič. Nós estamos contentes que nós temos vida. Mi smo veseli, če dajemo življenje in če branimo življenje. Então, se nós temos vida, temos que defender a vida. Če imamo življenje, smo poklicani braniti življenje. Aborto não se discute. O splavu se sploh ne smemo več Morte pogovarjati. não se discute. O smrti sploh ne smemo več misliti. Para nós, ninguém tem argumento de morte. Za nas nihče nima razlogov, da bi se zatekal k kulturi smrti. Então, se começar nesse colégio aqui, na Eslovênia, essa força testemunhal, Zdaj, če bi se tukaj v tej gimnaziji razvila to pričevanje, moč tega našega pričevanja za življenje, vocês vão ganhar a Eslovênia. bo vsa Slovenija od tega imela velike koristi. Nós começamos tão pequenininho lá no Brasil, Mi smo začeli čisto kot majčkana skupinca v Braziliji. em 1990, In leta 1990. muitos deles nem eram nascidos ainda. In mnogi od vas še niso se rodili, se E hoje, še nós niste estamos, rodili. e hoje nós estamos aqui. In danes smo tukaj. Então, essa é uma experiência de vida. To je naša izkušnja življenja, življenjska izkušnja. Depois, eu gostaria muito de, nesse dia também, deixar um convite muito especial para vocês. Rad bi vam tudi, bi vas rad tudi povabil na nekaj posebnega. O Nuno, que é um dos responsáveis pela Marcha pela Vida aqui Tukaj z em nami je Ljubljana. Nuno Soares, ki je eden izmed soodgovornih za pohod za življenje. Eu me encontrei com ele nos Estados Unidos, na Marcha pela Vida de janeiro. Spoznal sem ga v Združenih državah Amerike na tamkajšnjem pohodu za življenje. Nós tivemos a alegria de, em janeiro, falar na Marcha pela Vida de Washington. In smo lahko skupaj bili navzoči na pohodu za življenje v Washingtonu, januarja letos. Foram contados quase 1.200.000 Skoraj 1.200.000 ljudi je sodelovalo. de jovens e famílias marchando pela vida. Večinoma so bili mladi in družine, ki so hodili za življenje. Tinham pessoas do mundo inteiro Navzoči so bili ljudje iz e aqui, vsega sveta, e aqui estava a Eslovênia. med njimi tudi midva in sedaj je ta dogodek v Sloveniji. E nós então tivemos essa alegria de receber o convite para vir aqui. Receber o In convite. zato me je on takrat povabil k vam. E aqui nós viemos a Berlim, Zato smo prišli najprej v Berlin, para a Marcha de Berlim, kjer je bila nemški pohod za življenje, depois Viena, potem na Dunaju agora Eslovênia in sedaj v e Sloveniji. depois Paris. Na to gremo v Pariz, kjer bo. É uma viagem de levar vida nesse continente. Na tem potovanju potujemo zato, da bi prinašali življenje v ta kontinent, v to Então, celino. sábado, dia 5, Tako, 5. v soboto, 5. oktobra, nós vamos andar nessa avenida dessa cidade bomo prišli na trg e nós queríamos muito que vocês fossem com a gente. in želimo vas vse videti tam. Se nós viemos de tão longe, gastamos quase 14 horas de voo até aqui Glejte, mi smo 14 ur z letalom leteli, da smo prišli sem e k vam, viemos defender a vida. zato da bi stopili v bran E življenja. eu queria muito me encontrar com todos vocês na marcha no sábado. Zato vas bom iskal, bil bi vesel, da bi vas vse tam srečal na pohodu za življenje. To Porque soboto. se muitos jovens que são contra a cultura da vida, Kajti žal, veliko mladih je
proti kulturi življenja. ver vocês na marcha. In če vi pridete kot mladi na ta pohod za življenje, O ano que vem a marcha vai ser bem maior. bodo tudi drugi nagovorjeni. In Então- bo ta pohod še večji, še bolj vesel. Queria muito contar com vocês lá sábado. Zato v soboto zelo računam z vami. E com o colégio, né? Seria muito importante. In tudi vsa gimnazija, seveda. Gospod Demelo, najlepša hvala za te spodbudne in ganljive besede. Sedaj pa bi povabila še gospoda Aleksa Silva in gospoda Markusa Aurelija Martinsa, bi lahko tudi vidva opisala vašo izkušnjo. Alex, você poderia falar um pouco da sua vida, da sua experiência, da sua alegria? Devagar. Então, primeiro, bom dia. Najprej dober dan vsem. É uma alegria assim, muito grande estar aqui. Sem prav vesel, da sem z vami. Então, a minha missão na comunidade católica Jesus Menino Moja poklicanost v skupnosti Deteta Jezusa é ser um missionário e um filho da vida. je ta, da sem misionar za življenje, da sem otrok za življenje in misionar za življenje. E lá na comunidade eu sou muito amado, V tisti skupnosti sem zelo ljubljen, porque nós temos pais e mães kajti imam očeta in mamo. que cuidam dos meus irmãos e de mim também. Imamo očete in matere, ki skrbijo za mene in za moje brate in sestre, posvojene. E Deus me deu a graça de exercer os meus dons, Bog mi je dal to milost, da sem bil sprejet v to skupnost, dom de cantar, dom de rezar para as pessoas. da lahko skupaj pojemo, da lahko skupaj molimo. E lá na comunidade eu tenho a graça de poder trabalhar, Imam tudi zmožnost, da kaj delam, da kaj naredim, fazer limpezas, faxina, mesmo como cego visual. ne glede na to, da sem slep že od rojstva, lahko nekaj delam, dobil sem take naloge, ki jih lahko opravljam. E a minha cegueira não parou a minha vida. Moja slepota ni ustavila mojega življenja. E eu sinto mais quando eu estou em viagem, In zdaj le v zadnje čase veliko potujem tudi. porque eu queria ver os jovens, eu queria ver as coisas. Kajti želel sem se srečevati z drugimi in še prispevati k temu pričevanju. Mas quando eu estou na minha casa da comunidade Jesus Menino, Toda, ko sem doma v skupnosti Jezusa Deteta, eu me sinto livre, me sinto muito feliz. se čutim zelo svoboden in zelo vesel, da sem sprejet. Mas não me impediu de eu estar aqui na Eslovênia hoje. Deus me pediu. Não me impediu. Bog pa me je poklical, da sem tudi jaz danes tukaj z A vami minha v cegueira não Sloveniji. impede de eu vir à Eslovênia. Não me- In moja slepota mi ni preprečila tega obiska. E nem a minha história. A In tudi história moja dele, zgodba, Ki je uma história tudi muito- njegova zgodba, ki je zelo strašna que é uma E- história e o- muito triste, né? in žalostna, mu tega ni preprečila. E hoje, jovens, eu quero dizer para vocês que estão aqui, In vam, mladi, ki ste danes tukaj, bi rad sporočil naslednje. sejais alunos fiéis a Deus. Bodite zvesti Božji učenci. Ostanite zvesti Božji učenci. E muito obrigado por essa oportunidade Hvala za to priložnost, de poder falar um pouco da minha vida para vocês. da sem vsaj malo podelil svoje življenje z vami. Amém. Com coragem, nunca parem de lutar, Bodite pogumni in nikoli ne nehajte se boriti, porque prizadevati za življenje. Deus, ele precisa muito do seu estudo Kajti Bog tudi potrebuje vaše učenje, vaš študij, para você ser bons profissionais na vida. da boste postali tudi zelo dobri strokovnjaki na svojem področju. Bons professores, bons padres, Dobri. bons bispos. Dobri učitelji, dobri starši, dobri škofje morda. O que Deus sonhou para você, você vai ser. Kajti Bog je želel za vas to. Bog ima načrt za vas. Tak. Amém. Marco Aurélio é surdo mudo, mas quer fazer
Torej, Marko Aurelio je gluhonem, ampak bi se tudi rad oglasil. Mas ele quer dar uma mensagem mesmo. On na svoj način bo dal svoje sporočilo. Ni pa slep. No. Todos amigos. Vsi ste moji prijatelji Estamos juntos. in smo vsi skupaj povezani. Nós estamos juntos. Está alegre por estar aqui. Vesel sem, da sem tukaj. Amém. Amen. É bom. É bom. On ga razume, zato je prevajal, kaj je povedal. Ko se je entendeu que ele quis dizer. Sim, sim. Todos são amigos. Res vam najlepša hvala za povedano. Sedaj pa povabim še publiko, če ima tu kakšno vprašanje. Jaz imam vprašanje za gospoda Demileta. Kaj vas je navdihnilo in pripeljalo do tega, da ste posvojili prvega otroka in vsakega naslednjega? Sim. Eu sou professor, eu fui trabalhar numa casa onde eles eram bem bebê, tinham 1 ano e 2 anos. Torej, ko sem bil še učitelj, sem bil povabljen, učitelj, osnovnošolski učitelj sem bil in so me povabili v zavod za osebe s posebnimi potrebami, v sirotišnico, kjer so oni bili kot dojenčki. Eu também tive sonhos de ser médico, criar minha família. Bil sem še tudi vpisan na medicinsko fakulteto in sem načrtoval se poročiti, imeti družino, veliko družino. Eu venho de uma família que tem uma condição de vida muito boa. Prihajam iz zelo preskrbljene družine, drugače. Então eu tinha sonhos como qualquer jovem. In sem tudi želel ustvariti Mas tako družino tudi zase. Mas quando eu conheci mladi. a instituição onde eles moravam, Ko pa sem nekaj pomagal v zavodu, kjer so oni bili nameščeni, eu vi que muitas crianças morriam, eram abusadas sexualmente. sem opazil, da mnogi te sirote so tam umirali, so bili spolno zlorabljeni, Eram maltratados, né? so slabo ravnali z njimi. E eu quis ficar com eles para sempre. In začutil sem željo, da ostanem z njimi. za Larguei, vedno. larguei toda a vida, larguei estudo, larguei família. Močno željo. In sem to tudi storil. Pustil sem vse svoje dotedanje življenje, pustil sem načrte svoje domače. Porque eu ouvi de Deus, um dia que eu falei para Deus que Deus não existia. Um dia eu disse a Deus, o Senhor não existe, Kajti imel sem tudi eno krizo vere. Enkrat sem Bogu rekel, pa ti najbrž ne obstajaš. porque o Senhor vê tudo isso, o Senhor não faz nada. Če oni tako trpijo, pa so tako nedolžni in tako trpijo, ti pa nič tega ne ustaviš. Eu tinha 24 anos Bil sem star takrat 24 let. e eu ouvi no meu coração muito forte, então dá a sua vida a eles. In v tistem trenutku, ko sem imel ta močan dvom, sem začutil en zelo jasen glas, kot božji glas. Fica aqui com eles. Torej ti ostani z njimi. E aí eu comecei, depois de ouvir o bispo da diocese, pedir que eu rezasse sobre aquilo que eu ouvi. Potem sem to takoj šel drug dan povedati svojemu škofu, kjer sem sodeloval na škofiji, in on mi je dal naj 2 leti najprej molim o tem, pri tem razločevanju. E depois de 2 anos eu aluguei uma pequena casa muito pobre. Potem sem čez 2 leti kupil eno zelo majhno, najel eno zelo majhno hiško. Larguei o desejo da Universidade de Pustil Medicina. sem medicinsko fakulteto, Larguei pai e mãe odšel sem od domačih e falei, eu não quero ter mais nada. in sem rekel, ničesar drugega ne želim. Eu vou ser pobre como São José Želim biti tako ubog, kot sta ona dva. e eu vou carregar vocês pro resto da vida como pai. A ne, kot Jožef želim skrbeti za te nebogljene otroke in vse svoje življenje biti njihov oče. Depois a comunidade nasceu numa pequena casa Potem torej ta hiša, potem smo dobili večjo hišo e hoje cresceu para todos os lugares e é in uma do obra muito danes se grande. je to razvilo in je zelo velika skupnost Hoje v nós različnih somos krajih. 100 pessoas só no Brasil,
100 numa casa, numa grande fazenda, Imamo veliko hišo, na eni veliki kmetiji smo nameščeni, 100 takih posvojencev imamo. onde nós temos escola, capela, Za njih imamo šolo, animais, kapelico, campo de futebol, domače živali, nogometna športna igrišča. muita vida de oração e trabalho. Imamo več trenutkov za skupno molitev, E za delo. é uma pequena cidade da vida. Je kot majhna mestece življenja, E, já, mestece za življenje. e essa mensagem já chegou a 29 países. In to naše sporočilo je že prišlo do 29 držav. O Alex teve a alegria de cantar para o Papa em 2 Jornadas Mundial da Juventude Alex je že prepeval na 2 svetovnih dnevih mladih, para, tudi pred papežem. para receber o Papa na Polônia. Sprejel je papeža takrat, ko je bil na Poljskem, Ele pôde cantar na ONU je prepeval, pol je prepeval še v Združenih narodih e mudar muitas mentalidades de muitos chefes de Estado. in so se spremenili, prispevajo k temu, da so se mnogi pomembne osebnosti spremenile svoj pogled. E hoje nós estamos aqui com vocês. Ko smo danes tudi tukaj z vami. Tudo isso porque houve desejo de Deus. Ampak vse to se je začelo s tisto željo, s tisto mojim hrepenenjem po Bogu, mojim vprašanjem Bogu. Eu planejei ser médico. Torej, načrtoval sem postati zdravnik. Depois Deus me pediu uma pequena casa. Potem smo začeli z eno majhno hišo. Depois Deus me pediu para me ser o pai deles. In sem zaželel biti njihov oče, E hoje krušni oče. a gente consegue ter filhos pelo mundo inteiro. Hoje conseguimos ter filhos pelo mundo inteiro. In sedaj smo odprti, da bi sprejeli otroke iz katerekoli države Porque sveta. quando eu passo a minha paternidade para eles, Zato jaz tudi želim na nek način prenesti svoje poklicanost k očetovstvu k vam, drugim. eu tenho certeza que as pessoas querem ser mais filhos e querem ser mais pai. In želim, da se čim več otrok rodi in da imajo vsi starše. Daí vem o desejo, a inspiração vem desse carinho de Deus por nós. In da bi vsi začutili to božjo ljubezen. E o mais importante é que nós vivemos num mundo onde nós vivemos de doações. Namreč, torej, mi posvajamo Não temos te ligação. sirote, Não temos ligação com nenhum governo, nem de direita nem de esquerda. živimo iz darov, nismo povezani z nobeno vlado, torej politiko, niti z leve, niti z desne. Não adotamos nenhuma ideologia para viver. Nimamo neko ideologijo, neko politično Nossa ideologia é o prepričanje, smo odprti evangelho. za vse. Naš navdih je evangelij, É o evangelho, é a vida. naša politika je evangelij E a in tri- življenje, boj za življenje. E há 35 anos as pessoas nos ajudam. Tako že 35 let živimo od darov, dobrotnikov, Temos muitos gastos, muitas coisas, seveda moramo pokriti številne stroške, mas não temos medo de fazer. ampak nas ni strah, da nadaljujemo. Cuidar, dar tudo o que pudermos para que Deus esteja presente. Skrbeti za to, da bo Bog navzoč v naših družinah, v ljudeh. Esse é o mistério. In to je ena skrivnost, kako nam to še naprej uspeva. Najlepša hvala. Je še kakšno vprašanje? Kako se širijo v Evropi? Vprašanje, kako se pa v Evropi širite, kako prihajate tudi sem odpirati neko skupnost v Portugalskem? Assim. Sim, entendi. Então, agora nós estamos no dia 30 de outubro. Prav 30. oktobra letos Está chegando a Portugal o primeiro casal brasileiro. prihaja na Portugalsko naša družina iz Brazilije, Que é membro da nossa casa, da nossa família. ki so člani, posvečena družina naše skupnosti. Estão 5 anos se preparando 5 let so se pripravljali za to, para fundar Jesus Menino Europa. da bi ustanovili skupnost deteta Jezusa tukaj v Evropi. Eles também estão vindo para uma pequena casa em Tam Portugal smo na Portugalskem dobili eno hišo, para ser majhno, um sinal nosso ki bo kot naše znamenje, para adotar as crianças de Eslovênia, Itália, in možnost, kjer bomo lahko posvajali sirote iz Slovenije, iz Italije, iz De toda a različnih Europa. držav. de todos os pobres, as crianças abandonadas e abortadas da Europa. Torej, posvajamo otroke, ki so bili sirote, zapuščene kot posledice splava, ki so preživeli splav. O que vai acontecer nós não Poskuse sabemos. splava. O que vai acontecer não sabemos. In kaj se bo zgodilo,
Ne vemo. Deus nos chamou, nós estamos vindo. Začutili smo, da nas Bog kliče tudi v Evropo in smo to storili. Deixa Ele fazer. Prepuščamo njemu naj naredi to, kar je načrtoval. Estamos se organizando bem, Seveda se organiziramo, pripravljamo. porque a organização passa pela santidade. A organização é uma santidade. Santidade. Kajti tudi organiziranost je povezana s svetostjo. Deus quer essa organização Bog namreč želi, da smo para viver organizirani, bem. da bi uspeli dobro izvajati njegov načrt. Então é o que nós estamos tentando. Tako da skušamo to. Trudimo se, prizadevamo. Contamos com a oração de vocês. In računamo tudi na vašo molitev. Najlepša hvala za odgovor. Je še kakšno vprašanje? Imam pa še eno vprašanje, če lahko. Kaj pa je zdaj v tem času vaš največji izziv? Sim. É dos maiores desafios nosso. Največji izziv, naš največji izziv É, primeiro, incutir no coração das pessoas o quanto a vida é importante. najprej je to, da v srcih ljudi obudimo zavedanje, kako je pomembno človeško življenje. Principalmente a juventude. Še posebej med mladimi. Nós vivemos a Marcha pela Vida em Berlim agora, Ko smo bili na pohodu za življenje v Berlinu pred kratkim, e era muito triste ver aquela porção de jovens, quase 1000 jovens, je bilo zelo žalostno videti eno skupino mladih, okrog 1000 jih je bilo, gritando contra a marcha, ki so vpili proti pohodu za življenje. gritando e Vpili, contestando contra a kričali, vida. protestirali proti življenju. Simplesmente só contestando. Preprosto protestirali. Porque eles estão ali vivos, por que eles estavam falando mal da vida? In, torej, oni so živi, zakaj potem protestirajo proti življenju? Então esse é um desafio hoje. In to je en tak izziv. Fazendo a nossa mensagem entrar no coração das pessoas. Da bi to naše sporočilo prišlo doseglo srca ljudi, čim Ne, več ljudi. E esse é um desafio. O segundo desafio hoje é buscar ainda também mais vocações Drugi izziv je najti poklicane ljudi, ki čutijo poklicanost za to, que queiram se filiar à nossa missão, ki si želijo posvojiti, sprejeti to pridružiti se našemu poslanstvu, viver conosco, živeti z nami, para ajudar a levar a mensagem e cuidar dessas crianças. pomagati, širiti naše sporočilo in da bi pomagali tem zavrženim otrokom. E depois o terceiro desafio é no mundo de hoje, no Brasil, por exemplo, manter tudo isso. In tretji izziv je vzdrževati vse to konkretno. Tem que se conseguir muitas pessoas que queiram ajudar mensalmente, os projetos que nós temos. Da najdemo dobrotnike, ki nas redno mesečno podpirajo s svojimi darovi. Então isso ainda é um desafio também. To je tudi velik izziv, seveda. Porque nós não queremos pertencer a nenhum governo. Kajti ne želimo biti povezani z nobeno vlado, nobeno oblastjo. Que nenhum governo queira comandar a nossa vida. Da ne bi oni potem začeli izvajati vpliv na naše Nós preferimos delovanje. rezar Želimo moliti e contar com o coração das pessoas. in računati na srca ljudi. Esse é um desafio. To je izziv. Mas que agora tem vocês rezando. Zdaj tudi vi lahko se pridružite in molite za nas. Depois seria muito importante que Nuno, que tem todo o material em esloveno já, não Zdaj é? na koncu je važen, da Nuno, ki ima materijale v slovenščini, naš letak, Se o nosso padre e a direção deixa passar o če folder, nam vodstvo tega dovoli, para que eles possam, de uma maneira, difundir isso também na Eslovênia com a família deles. da sprejmete to, vzamete in mogoče nekdo lahko z domačimi nas podpre pri. Nós vamos pri ficar tem. muito agradecidos, né, Nuno? Você não quer dar uma palavra como esloveno que nos convidou para encerrar? Acho que poderia 1 minuto para Nuno. Če Nuno da, poveš besedo. Falar um pouco da sua luta por nós aqui. 1 minuto. Je še 3 minute, lahko še pa moramo zaključiti. Tako da lahko, Mas deixa ver se tem mais alguma. Alguma outra pergunta? A mais mogoče neko drugo vprašanje. A je mogoče še kakšno vprašanje? Prednost imate vi. Vse tem, kjer je material. In digital. Pode fazer uma foto, se for preciso. Dober dan vsi. Jaz sem Nuno Soares, moja žena je Urša Cankar Soares, ki je voditelj Pohod za življenje. Mogoče
poznate. In kot je Antonijo rekel, mi dva sva se poznali v ZDA takrat Pohod za življenje. In takrat smo jaz, Urša in drugi, smo res čutili, da ta pričevanje od ljudi, ki so preživeli splav, torej tako močna, ker večkrat govorimo, da spremljajo življenje, ampak to je kot abstrakt koncept. Ampak ko vidimo obraz od ljudi, ki so imeli te izkušnje, mislim, da to se dotika tukaj v srce. In takrat, ko midva sva se pogovarjala, sem videl ta preprostor, ta ljubezen, ki oni ni samo skrbijo za otroke, oni res so ena družina. Včeraj on mi je rekel, da recimo Alex, on vsak sobota se dobijo z drugi otroci in imajo na sestanek in sami, brez odrasli, otroci, on je odrasli, torej odrasli s posebnimi potrebami in imajo na sestanek in samo da govorijo, kaj starši morajo narediti boljše. In potem tako končajo svoj sestanek, kliču starši, torej Antoni in drugi, in rečejo, ok, to, ta teden ni bilo v redu. Torej, imajo res ta feeling, ta občutek, da oni so otroci, so sinov in hčerke. In to je res pomembno, da oni so res ena družina. Torej, če imate možnost res, da date svoje sporočilo naprej, da imate svoji starši, a drugi, da če imajo možnost da nekaj evrov dati, to je res pomembno, ker oni ne dobijo redne donacije. To sem. Jaz bi samo dodal, da v prejšnji številki družine, številka 39, je daljši intervju z Antonijom, pa na spletni strani družine še nekaj več gradiv o njih v slovenščini, pa še drugi je objavljen. Najlepša hvala, da ste si vzeli čas, poslušalci in gostje. Sedaj bi še povabila Lariso Demšar, predstavnico Mladih za življenje in alumno Škofijske. Živijo, hvala, da ste prišli na to okroglo mizo. Se mi zdi, da se nas je vse zelo dotaknilo to pričevanje. Bi vas pa povabila v soboto na Pohod za življenje v Ljubljano, kjer bomo glas tistih, ki pa mogoče so v nevarnosti, da jim grozi splav, in mi želimo povedati, da je življenje lepo in da se je vredno odločiti zanj. Mislim, da to so tudi naši gostje potrdili. Tako da lepo vabljeni ob 9:30 v Ljubljani na Prešernovem trgu. Če lahko samo še to, da bi naredili še eno skupno sliko. Da gre v Brazilijo. Ja, da bo šla v Brazilijo in potem da pokaže še ostalim. Oni bi se usedli tukaj, nekako tle. Podem ficar em pé mesmo. Tako da... Podem ficar em pé. Para mandar para a vida mundial. Sim. Eles têm aulas. Colocar-se aqui, momento.